Dobro jutro, soseda. Dobro jutro, da bom prva. Pa ste vi še bolj pridni. Dobro jutro. Davi, sem se zbudila tako lačna, ker se mi je sanjala o mišmaševem kruhu. Spomnila sem se na njegove preste, pa sem bila tako in budna. Poglejte, glejte, mali buni stvacijo, ki bi že malo poglac v svojih cuklicah. Ja, buni. Zdaj je tako, kar večji od njega. Dobro jutro. Dobro jutro, buni. Bog daj, buni faci. Oh, Boter Martin. O, lej. Ga Bonifaca, kakšen cekar je prinesel. Mar boš vas ta cekar z mišvaševim kruhom napolnil? Kaj bo pa za nas ostalo? Staremu Joštu moram ržen hleb prinesti. Pa še štruco za podležnico, ki je nekaj bolna. Pa 10 žemlic, pa 3 makove štručke, pa rogliče za Maršinkova dvojčka. Pa priste za vso kamno vas. Bog daj plevnik. No, kaj mojster mišmaš še spi ali kaj? Jaz sem že lačen. Dobro jutro vsem skupaj. Dobro jutro. Dobro jutro. Bonifacna. Stotite, vstotite, karkoli želite, se tukaj dobi za lačne ljudi. Svež kruh vas že čaka, lepo zapečen, na policah zložen zapeljivo diši. Če ni črnin ajdov, koruzna ječmenov, pa hlebi ržini in vse je poceni, rokliče prodaja. In žemlice bile, pa žepke testine in štručke masline. Pecivo izbrano je sproti prodano, pa naj si bo sladko, pa naj si bo slano. S police se ti zapeljivo smeji, da se z njim posladkaš v pekarni mišmaš. Ja, kaj boš pa naložil v ta veliki cekar, Bonifac? En velik ržen hleb, pa še enega ajdovega, pa zmesno štruco za podlehnico, pa 10 žemlic, pa 3 makove štručke, pa 5 rogličev, pa 3 preste. Vse boš vse to sam pojedel. Ne, to je za sosede. Jaz bi pa danes hlebček ajdovega z orehi. Rogličev, pa makovo štručke. Jaz pa tudi ajdovega. Meni dajte pa ječmenovega. Ej, da ne pozabim, še eno mlečno pletenico, drugače me stara živega požre. Glejte, glejte, neki tujec je prišel. Tujec, kje pa, odnosaj res, tamle se poslanja ob plut. Že nadaleč smrdi po žganju, pa ves povaljan in zaraščen. Čuden človek pa kako izpod čela kliče sem. Čuden človek. Va pa res smrdi po žganju. Ja pa po hozlanju, tudi bi rekel. No, sosedje. Ali ne bi vsak pred svojim pragom pometal? Ampak, moj stari mišmaš, poglejte, kako je povaljan pa umazen. Ni prav človeka soditi po videzu. Kaj pa vemo o njem slabega? Pa tudi dobrega ne. Glejte, sem se opoteka. Dobro jutro. Ne pa, dobro jutro. Kje pa je oštarija? V kravni vasi nimamo gostilne. Kaj? Ja, tudi je ne potrebujemo. Za domačo rabo si sami pridelamo. Kakšen zarukan kraj pa je to kaj, brez oštarije. Zdaj smo pa zarukani, zato ker nimamo oštarije. Imamo pa zato dobro pekarno. Hočete poskusiti tale ječmenov kruh, boste videli, kako je dober. Dobo sam kruh žaru. Šnop sam idej. Vidim, da ne boliš. Kaj zdaj ti tam, kaj boliš vame, kaj? Mogoče je pa revež. Ti bom že dal reveža. Jaz sem gospod. Za tole vašo revščino z pekarijo red lahko kupim, pa mi bo še ostalo, ja. Jaz sem gospod. Kaj pa znaš? Vse. Kako vse? Vse. Jaz sem študiral, vse šole sem hodil. Jaz sem dohta. Najbolj prej sem dohta po sonce. Moje kraje mi pravijo za to. Podsočni dohtar. Ampak tega mi ne razumete, se preveč butasti. Jaz grem domov, kdo bo to klafanje poslušal? Spene oštarije. Bom jaz v tej vasi red naredil, ja. Še ne veste, kdo sem jaz. Jaz sem Čuča, da boste vedeli. Kako? Čuča? Zate sem gospod Čuča. Zame si pijana muha in nič drugega. Raje se umi pa spat se spravi, da se ti glava zbistri. Madonna, jaz te
bom, ti bom vse kosti polamel. Aj, vraga boš. Alo, bom alo, bom vse skupaj dal sesul. Bom vse preganil, da boste vsi poglasti okrog hodili. Tebe, tebe bom pa enkrat na samem dobil. Na samem pa te bom. Zdaj bo pa zadosti, tujec. V Kamni vasi nismo vajni takega govorjenja in se tudi ne mislimo privaditi nanj. Pojdite mirno svojo pot. Saj vam nihče nič noče. Kaj nič noče? Če pa oštarije ni. Ničesar ni. Pa kaj? Pa kaj? Paš me brigate vsi skupaj. Pripeljal sem si cel sod žganja. No, žganja. Boste meni prišli, ko boste ženi. Pa se mi boste klanjali, pa govorili, gospod Čuča, gospod podsončni doktor, samo kapljico. Ampak takrat bom vsem figo pokazal, ja? A je tako ti pek, ha? Že mogoče. Zdaj pa pojdite iz pekarne, če ne potrebujete kruha. Jaz bom šel, kadar bom sam hotel. Ha? Zakaj pa bi šel, kadar? Ker si vrtate po nosu in pljuvate po tleh. Tega v moji prodajalni ne boste počeli. Kruh je sveta stvar. Kaj, kruha je povsod dosti. Ne dotikajte se kruha. Jaz sem naprijel je hlibac in ga potem... Dosti je tega! Kdo me je bršil? Aj takega, mišmaš se niti premaknil ni... Čučaj pa zletel skozi vrata na cesto, kot bi kdo brcnil gnilo repo. Prekleti coprnik, kakšne rdeče luči se mu prižigajo v očeh. Po hrbtu mi teče leden srm, Madonna. Za hrbtom se mi rogate, le čakate, se bo pobil, se dol se su, zastrupil, strgal in požgal. Jaz sem nevarna buča, jaz sem razbojnik Čuča, jaz sem nevarna buča, jaz sem razbojnik Čuča. Se vaše hiše bom podaril, otroke žive vam požaru, se razmesaril, se poklav, vam bom že dal. Sem maščevalna buča, jaz sem zloglasni Čuča. Sem maščevalna buča, jaz sem zloglasni Čuča. Le čakajte, prekleti zopri ljudi, o to se boste še kesali, da me niste spoštovali. Jaz sem gospodska buča, jaz sem podsončni Čuča, jaz sem gospodska buča, jaz sem podsončni Čuča. Čuča, opa! Tere hudič me je v ta zarukan kraj prinesel. O, kaj bi. Delo ne čaka. Srečno vsem skupaj. Milje, milje, stari mi. Stari mlinar milje znam, milje misli in spomine, stare pismi iz davnine. Rahla moka se praši, blagostanje za ljudi. Rahla moka se praši, blagostanje za ljudi. Mlin lepo in gladko milje, milje mlinarju veselje. Moka ajdova ržina, iz koruse in ječmina. Pa še bela kakor snik, da bo zadovoljen pik. Pa še bela kakor snik, da bo zadovoljen pik. Stari mlin, stari mlinar milje zmin, mlinu znoj in trud podarja, se sam sabo pogovarja. In ko se kolu obrača, mlinu zlatom trud poplača. In ko se kolu obrača, mlinu zlatom trud poplača. Žiga,
Žiga, kje pa tičiš? Si naložil vrečo z moko. Žiga, ar duš je ta fantin len, le kot se mota. Žiga, si gluh? Ja, saj bom, ja. Bo on meni govoril, da sem gluh. Ja, Sailova vas sveda je on sam gluh, ko kamen, pa bo meni govoril, da sem gluh, ja. Daj, no, zgani se že. Do kamne vas je dobro ura vožnje s tem starim korničkom. Do poldneva mora biti moka pri mišmašu. Kje je pa ajdova moka? Le kje si s pametjo? A ne vidiš, da je ta vreča preluknjena? Pa kolikokrat sem ti že naročil, da jo zakrpaj. Ti imaš pa res dve levi roki. Sej že grem, no! Alo, gremo. Žiga! Zadnjič ti rečem, ne tepi konja. Žiga! Suroveš ti tak. Lega, črnimec iz pekarne. Pridi, Muc. Pa si le pritekel za menoj, kaj? Glej, Muc, tole sem si naredil gugalnico iz vrboja. Hop. Bi si tudi ti gugal, kaj? Ej, Muc, se vem, kaj bi rad. Da bi ti takšno ribico ujel v potoku, kaj? Pridi, Muc, pridi, mogoče pa katero jameva. Joj, mlinarjo pomočnik iz Ilove vasi se pelje tamle. Joj, Muc, kako si želim, da bi vsaj enkrat lahko sedel na voziček in vodil konja. Pa kaj, mene že ne bo nihče vzel za voznika, premlad sem še. Joj, če bi vsaj enkrat. To se pa tamle poteka sredi ceste. O, to je pa tisti Čuča, tisti podsončni dohtar, ki nadleguje vso kamno vas. Raje se skrijem sem za vrbovje. To je hudoben človek, veš, Muc, hudoben. Eha! A kdo si pa ti? Umakni se, saj vidiš, da ne morem z vozom mimo. Čakaj, se ne gori voda. Ti si tisti Žiga, ki vozi moko za pekarno mišmaš v kamno vas. Pa kaj potlej? Umakni se! Veš kaj, ti si en fejst poba. Zato ti bom pa nekaj dal, a veš? Eno reč ti bom dal za ston. Za ston ti bom dal to reč, ker si fejst poba. Kaj pa imaš tamle za srajco? Snop! Da ga boš požirek, kar nagni, ja. Kar se, ga bom za zdravje. Pa ja, za zdravje. Vidiš, ti si pa resen test poba, ja, kar še ga daj. Ampak, kaj si bi hotel dati? Aha, veš kaj, jaz imam en tak čudežen prsten. Natakneš ga na prst, pa postaneš neviden. Neviden? Ja, neviden. Snameš ga z prsta, pa si spet viden. Ja, pa kaj bi z njim? Kaj neki, lahko se narediš nevidnega, ne? Pa zakaj ne bi se naredil nevidnega, sej sem lep človek, ne? Tu že, ja. Ampak, če boš neviden, boš lahko naskrivaj poslušal, kaj se o tebi punce pogovarjajo. Ja, to pa to, ja, no, pa pokaži ta prsten. A tole? Tole je navadno zarjevel obroča kot pokrovčka za steklenice. Tole naj bi bil čudežen prsten. Da takni si ga, pa boš videl, da te ne bom videl. No, prav. Takole. A me vidiš? A me ne vidiš? Ne vidim te, ja. Kje pa si? Kam si izginil? No, daj dol prsten. A zdaj me pa spet vidiš? Vidim. Samo dvojno. Čakaj. Zdaj se ga bom pa spet nataknil. A me vidiš? Ne vidim te, ne. Kje pa si, No, pa zdaj? Zdaj te pa spet vidim, ja. Potlej pa res čudežen ta prstan. No, pa buklonej pa, adio. Čakaj malo, usluga za uslugo, ker si fejst pobaja. Za 5 minut moraš zamižati. To je vse, kar te prosim. Za 5 minut, no, a boš? Za prijatelja vse. A mižiš? Mižim. A je prav? Prav, še malo miži. Čakaj, ne gledat na... No, sej mižim, no. Jej, kaj vidim? Glej, Muc, kaj počne tale Čuča? Stopil je k vozu, vreče z moko razvezuje. Zdaj je iz žepa potegnil nekakšno vrečico in iz nje stresa čuden rumen prah v moko. Zdaj pa spet zavezo vreče. Tole je vendar moka za peka mišmaša. Tule nekaj ne bo redu, Muc. Mišmašu moram povedati. Gremuc, vse mu bom povedal. Kaj je zdaj, ali lahko že pogledam? Seveda lahko, ja. To je bila samo šala, se razumeš, hec mora biti. Malo heca pa mora biti, no pa adio. Adio pa doma pozdravi. Adio pa doma pozdravi.
Sei ti en Facebook. Ti si tudi Facebook, ja. Pa addio. Addio. Pa prstorla lì, kaj je pa tam zašumelo, kaj, aha? Maček, ne. Moč, pustite mačka! Madonna, prekleti panket, kaj? Uhunil si za mano, kaj? Au, ne, pustite me! Obe, ušesce te bom potrgal in te živega iz kože dal, če boš samo besedico čaknil, kaj si prele videl in slišal, a? Si boš zapomnil, kdo je Čuča, kaj? Gospod Čuča, a? Pa mi je ušel, pa še maček z njim, a? A se bova še srečala mi dva, a? Le počakaj ti, prekleti panket, hudičov, kaj? Tako, bilo se je, Lunaj. Čas, pravim v klet. Drugače ne bo nič z mišjo veselico. Je vse mišje ljudstvo zbrano? Vse se bomo zbrani, še pravi. Nocoj bomo pekli ržen kruh z nekoliko več kumine, črne miške. Bele miške, pripravljene. Sive miške, korito za ječmenov kruh. Ajdove miške, ste vse. Koruzne. Ne bodite tako nestrpne, miške. Čakajte. Zdajle. Usujte moko v korita, kvas, voda, mleko, kumina. Dajmo. Mesit, da bo testo rahlo in gladko in voljno. Nekako se mi zdi, da testo ne diši tako dobro kot sicer. Čudna reč. Le, kakšno moko nam je včeraj poslal mlinar Nande. Ali pa se je po poti kaj zgodilo z njo? Z nocojšnjo peko ne bo nič, miške. Moj star, ta moka ni prita. Verjemi nam, saj nas zadosti poznaš, da tole ni laž, da to pa ni laž. Moj star, ta super ni duh, ki zdaj po pekarni se širi. Ogroza le kaše po jutrišnji kruh, zdaj to ne bo kruh, zdaj to bo smrduh. Pekarna mišmaš, ki po svetu slovi, tako bo ugled izgubila. Kako boš s tem smaskom prišel pred ljudi? Čakajte, miške, mir. Miške, ne begajte sem trtja po pekarni. Glej, Črnuška, na opečene tačice ti bom dal kladek z zdravilnim oljem. Pa ti, Puhka, pri miru bodi. Je že kaj bolje? Je seveda je bolje, no vidiš. Pridi sem, Brkico, nič ne bo bolelo. Očke ti izperem, takole vidiš. Ja, seveda, vse se bo uredilo. Zdaj že manj peče, kaj ne? In ne cepetaj zlatka in ne mencaj z oči, drugače bo še slabše. Tako, miške, tako. Nocoj kruha ne bo in tudi veselice ne. Lezite spat, miške. Do jutri zvečer bodo vaše pekline zaceljene, čisto zdrave boste. Lahko noč, miške, nič ne skrbite. Dobro jutro, soseda. Dobro jutro. Ste pa zgodni danes. Kakor vi, Franska, je že tako, da se z mišmaševim kruhom dan najlepše začne. No, to pa drži. No, dobro jutro. Kako pa da malega Bonifaca še ni z njegovim cesarjem? Kako? Kaj je pekarna še zaprta?
sonce je že visoko. Kaj bo visoko, saj je komaj ušlo. Ne smemo biti tako nestrpni. In kaj pa, če je mojster Pik zaspal? Ja, mojster Višbaš! Oj, mojster Pik! Glejte, v zadnjih vratih gre iz hiše. Bog daj, Mišma. Dobro jutro. Dobro jutro. Mi je prav žal, ampak danes ne bo kruha za Kamno vas. Kaj? Ja, kako da ne bo? Ja, kako da ne bo? Prezgodaj je, da bi vam kaj pojasnjeval. Zdaj grem v Ilovo vas. Pri mlinarju Nandetu imamo pravek. Kaj bo kruha jutri, a bojim? Kaj pa jutri? Bo. Zagotovo. Jutri? Zagotovo. Ej, ta žiga. Le kje se ga je nacedil včeraj. Zdaj pa vas bolan leži za kozovcem, jaz moram pa sam vreče krpati. Pa ne vidim v detinji tu šivanko. Oči so mi opešele, ja, starost ne prizanaša. Oho, tamle jo maha pa Pik Mišmaš iz Kamne vasi. Kaj naj pa to pomeni? Dobro jutro, mlinar. Nekaj sem vas prišel vprašati. Kaša? I kaša pa kaša. Prav davi sem si jo skuhal za zajtrk, pa kar dobra je bila. No pa, ko sva že pri dobrem, kaj bo dobrega? Dobrega nič. Nekaj se bova pogovorila. Rogovila? Kakšna pa? Pogovorila, pravim. Kakšno moko ste mi pa včeraj poslali? Kozlali? Poslali? Pa? Pijanci, kaj ne? Saj, sinoči je prišel moj pomočnik tako nacejen, da je res kozlal. Zdaj pa tamle za kozovcem leži, pa kozla. Z vami bi se nekaj pomenil. Zredil? Nisem se zredil, kje pa? Se mi zdi, da sem še bolj mršal, kot sem zadnje mesece. Pa drugače. Morava se pogovoriti. Zaliti, prav imate, vrt bo treba zaliti, ne, suša je pač. Ne zaliti, pogovoriti. Poriti, prav imate, poriti ga bo treba tega žiga lenega. Zdaj pa počakajte, da si nastavim tale rokno kot kole. Pa povejte, kaj vas je prineslo. Se mi zdi, da malce slabo slišim zadnje. Prišel sem vas vprašat, kaj... Kaj je pa treba tako upiti, saj nisem gluh. Takole moko mi je včeraj pripeljal vaš voznik žiga. Glejte. V tem leškarnicu imam vzorec. Ste mi vi poslali tako moko? Ježeš, kako čudno zaudarja. Pa nekam zelenka ste je. Takle moke vam že nisem jaz poslal. Žiga lahko pove, da sva naložila najboljšo moko. Ej, Žiga, pridi sem, Žiga. Spet hoče nekaj od mene ta sitni starec, pa se mu ne bom pokazal. Nataknil si bom čudežni prstan, takole pa sem neviden. Samo prisluškovat grem, ja. Kaj ima ta s Pikom? No, že prihaja. Še čudno len, kakor je. Bla. Kaj? Ti boš meni jezik kazal, fantin nesramni, ki je palica. Ne, zaslužil si jo po butici. Kako se pa obnaša, stigan? Jo, moja glava, joj, ko da me ne bi že v sinoči zadosti volila. Da ga niste malce prehudo, Nande. Še premalo sem ga... Kaj te je pa prijelo, fantin nesramni, da greš meni jezik kazat? Če sem pa mislil, da sem neviden. Previden? Ti ne, bom neviden. Že dal previdnost. Še eno ti bom dal okrog kepe, pa prav nič previdno. Saj imaš bučo kot bukova grča. Počakaj, kam bešiš? Vsega je kriv, ta prekleti prstak. Pustite ga, naj se prespi. Zdaj ga že ne boste več priklicali nazaj. Glej no, Bonifac. Ja, kaj pa ti počneš tukaj, tako daleč od doma? Za vami sem tekel, Mišmaš. Vso pot sem tekel, ker vam moram nekaj povedati. Ampak me je tako strah. A česa te je strah, Bonifac? Daj, najprej si oddahni, da do sape prideš. Pogum velja, pogum velja, če gre za poštenostva. Pogum velja, pogum velja, če gre za prijatelja. Pogum velja, pogum se tveganja, resnica bo na dan prišla. Pogum velja. Večina, kar poznam ljudi, le sebi pomagala bi. Večina, kar poznam ljudi, resnico zamolčala bi. Vsi rekli bi, kaj človek bi si nakopaval sitnosti, a nočem biti, kakor si. Pogum velja. Pogum velja, pogum velja, cincav in se bav. Pogum velja, saj bi rad le prav ravnal. Po konci nosil bom glavo, pa naj bo potlek.
ga gorbo, razkril bom tega lopova, pogum velja. Jaz sem včeraj videl, kako sta se ob cesti napila mlinarjev Žiga in tisti Čuča. Aha, tisti podsončni dohtar. Ja, tisti, ja. Čuča je dal Žigi nekakšen obroček in je rekel, da je to čudežni prsten, s katerim se lahko naredi nevidnega. Zdaj pa že razumem, zakaj je mlinarjev jezik pokazal. Je mislil, da je neviden. Ja, in potem je rekel Čuča Žigi, naj za 5 minut zamiži. In Žiga je zamižal. Medtem pa je Čuča v reče z moko natresel nekakšen čuden rumen prah. Vse se mi je zdelo, da bo kaj takega. Ja, ja, ampak potem me je Čuča zagledal in mi skoraj otrgal uho in mi je zagrozil, da me bo iz kože dal, če bom samo črhnil o tem, kar sem videl. In zdaj me je tako strah, Mišmaš. Ampak vseeno sem vesel, da sem povedal, pa ne bo kar hoče. Nič se nikar ne boj, Bonifac. Vse bomo uredili. Nihče te ne bo iz kože dal, dokler sem jaz živ. Je že vse jasno, Nande. Neki lopov je med potjo zastrupil moko. Kako zastrupil? Kaj pa Žiga? Kam je pa gledal? Malo je zamižal. Tale pa že ne bo več moj pomočnik. Še nocoj bo šel od hiše. Saj tako ali tako ni nič prida. Samo, kje bom dobil drugega pomočnika, takega, ki bo pošten in priden in bo tudi s konjem lepo ravnal. O, takih je malo, mojster Pek. Že res, da jih je malo, ampak tule je eden, ki bi bil kar pripraven. Kaj? Tale? Tale Smrkolinček. Tale Smrkolinček je pravkar dokazal, da ima srce in glavo na pravem mestu. Le vzemite ga. Ja. Ali naj ga res vzamem? Kaj pa ti praviš, dečko? Jaz sem tako vesel, jaz sem tako... Se sploh govoriti ne morem. Ja, kaj bi govoril, Bonifac? Samo pokimaj pa bo. Ja, potlej smo pa zmenjeni. Hudega ti ne bo, dečko, pa tudi zaslužek bo lep. Samo s konjem mi pa le dober bodi. No, tako, Mišmaš, zdaj se pa kar lotimo dela. Dolgujem vam 7 vreč najboljše moke. Kar zdajle jo bomo skupaj naložili na voziček, potlej se pa še sam popeljem z vama v Kamno vas. No, pa smo v Kamni vasi. Tamle je pa kočura, kjer živi tisti zoprni Čuča. Pejte, Mišmaš, na sredi dvorišča se opoteka, pa prst ima v nosu pacak. Bonifac, ustavi konja. Čuča, poglej me v oči. Kaj za vrage pa... Takšne grozne rdeče iskre so se mu prištale v oči. Ne morem odmakniti pogleda. Mraz me obliva. Ne morem se premakniti. Ne morem potegniti prsta iz nosu. Joj, pridite pogledat. Čuča je v kamenelu. Kamenita sahra. Kaj pa zdaj? In kaj? Na nivo prosaga odnesimo, da bo vrabce plašil. Bo vsaj za kakšno rabo. Tako, kar na nivo z njim. Pa naj bo strašilo. Strašilo. Ime nic na strašilo bo. Nikjer nimajo takega. To nam bo ilova vas nevoščljiva, da imamo pravega podsončnega doktorja na strašilo. Pa še takega s prstom v nosu. Hej, to pa je nekaj. Je pa težak, je bil v življenju. Težak bil in še je težak. Je vse mišlje ljudstvo zbrano? Vsi smo mojstvo mišlje. Ste vse miške spet zdrave, so opekline zaceljene? Vse je dobro. Nocoj imamo spet odlično moko iz ilovega mlina. Kar na delo, miške!